Lepo pozdravljeni. Fleš pričenjem z judom oziroma z devetim mednarodnim tekmovanjem Koroška Open. No, gre za enega največjih turnirjev v tem delu Evrope, ki je v Slovengradec pripeljal več kot 700 tekmovalcev in sicer iz 23 različnih držav. Dvorana je pokala po šivih, krati pa tak dogodek pripomore tudi pri dvigu turizma. V času turnirja so bile namreč zasedene vse turistične sobe v našem kraju. Torej letošnje Koroška Open je že deveti za povrstjo. Kaj ste morda v letošnjem letu izpopolnili? Kje so recimo tiste spremembe, ki jih tudi sami kot eden izmed organizatorjev opažate? Glede na prejšnje leta smo letos dodali ekipno tekmovanje v starostni kategoriji do 18 let, kar se nam zdi, da je povzročilo pravi boom, saj je prišlo kar 6 nacionalnih reprezentanc na ta turnir. Torej, kakšne so razlike med prejšnjimi leti? Ja, v letošnjem letu je novost to, da smo v starostni kategoriji do 18 let, se pravi v kadetski starostni kategoriji, dodali ekipno tekmovanje, kar je povzročilo pravi boom, se je na turnir prijavilo kar 6 nacionalnih reprezentanc. Koliko držav na splošno tekmuje, koliko je tekmovalcev in morda tudi koliko je različnih kategorij, v kateri se lahko pomerijo? Starostne kategorije so 3, to je do 14, 16 in 18 let. Nastopilo bo okoli 750 tekmovalcev iz 23 držav in 75 klubov oziroma državnih reprezentanc. Med 23 državami, na katerem mestu mislite, da bo jutri Slovenija? Ja, to bomo videli. Kaj pa kakšne so pričakovanja? Ne, mi imamo dobre judoiste, tako da lahko konkuriramo vsem tem državam, ampak bomo videli, kot sem del. No. Aha, samo to še, koliko pa je tisti Slovencev, za katere lahko navijamo? Torej, koliko Slovencev se bo pomerilo v teh dveh dneh? Okrog 150 Slovencev. No, da gre za enega najlepših športov na svetu, pa so mi zatrjevali tako rekoč vsi tekmovalci. Why judo? Protože to je najlepší sport na světě. And what are you expecting from today? První místo. Kakvi so vam plánovi za danas? Što myslíte, da ćete postič? Pa hoćemo se pofajtat najbolje što možemo, ćemo probati osvojiti nešto. Ak ništa, ništa, nija drugih turnira. Od tekmovalcev pa k judo zvezi Slovenije v njenem imenu je spregovoril Franjo Murko. Sprašujem, kako ocenujete to vrstne tekmovanja, to vrstne dogodke, kot je recimo o deveti Koroška Open? Ja, jaz moram povedati tudi kot Slovengradčan, da smo v Judo zvezi Slovenije zelo veseli in ponosni, da je ravno na Koroškem nastal ta največji mednarodni turnir za mlajše kategorije v Sloveniji. Veliko držav tekmuje, torej na nek način je potrebno tudi globalno razmišljati, države se povezujejo. Ja, se, v Slovengradcu že ves čas razmišljamo globalno, zato smo tudi mesto miru. Torej, res smo veseli, da je letos 23 držav, lahko rečem, kar iz 4 kontinentov in več kot 700 tekmovalcev, kar je pa najpomembneje, vsako leto se radi vračajo v Slovengradec. Kako pa nasplošno ocenjujete tekmovanja, tekmovalce, tudi ne na zadnje? Ja, moram povedati, da če gledamo analizo nazaj, ko se je to tekmovanje začelo v Slovengradcu pred 9 leti, smo ugotovili, da je iz teh tekmovalcev Slovengradcev nastalo že kar nekaj pomembnih, mednarodnih, uspešnih tekmovalcev. Nekateri so se uvrstili že tudi na olimpijske igre. Vožnja v naravnem okolju, veljavna zakonodaja in problemi na terenu je bila tematika okrogle mize, ki jo je organiziralo turistično društvo Slovengradec. Kakšna je torej dejanska zakonodaja in komu je bila tematika najbolj aktualna pa s predsednikom turističnega društva? Torej, turistično društvo Slovengradec je organiziralo okroglo mizo, zanimiva tema, torej vožnja v naravnem okolju, predvsem tematika veljavna zakonodaja in kakšne izkušnje imamo ne nazadnje tudi korosci. Prvič, zanima me, odkot pobuda za to vrstno tematiko? Ja, turistično društvo Slovengradec že vrsto let deluje na širšem področju, se pravi tudi na okolju, ne samo na urejanje okolja, pač pa tudi na odnosih do okolja, na pohodniških poteh in pa vse, kar se s tem pravzaprav povezuje in pa dogaja. Zdela se nam je zanimiva ta tema vožnje v naravnem okolju. Vemo, da je uredba, ki je bila sprejeta leta 95, precej rigorozno posegala na to področje. Pravzaprav je bilo prepovedano vse in povsod, se pravi tudi ustavljanje v obcestah, parkiranje, seveda vožnja z motokros motorji, štirikolesniki in pa seveda tudi kolesa, navadna kolesa. V tem obdobju je pravzaprav ta
mobilna tehnologija, mobilna sredstva so se zelo razširila in s tem tudi promet. Nikakor se ne morem strinjati, da vse prepovemo, enostavno prepovemo, na drugi strani pa ne zagotovimo nekih poligonov, nekih dodatnih možnosti, da se ti entuzijasti, ki se s tem ukvarjajo, ki jih to veseli, lahko tudi legalno s tem ukvarjajo. Seveda, največji problem je vožnja v naravnem okolju z motornimi vozili, se pravi motokros motorji, štirikolesniki, medtem ko vožnja z navadnimi kolesi je po tej novi uredbi, po tej dopolnitvi zakona nekoliko sproščena, zavedati pa se moramo, da si ta prostor, naš prostor, našo naravo, okolje delimo različni porabniki. Tako planinci, pohodniki, sprehajalci, rekreativci, kot tudi kolesarji in kar sem že omenil, ostali porabniki oziroma vozniki motornih koles. Mislim, da je treba tu doreči, se pravi se pomeniti. Zdaj na, za kolesarje je že pravzaprav določeno oziroma dovoljeno, kje se lahko vozijo. Določene poti, tudi planinske poti se ob soglasju lahko določijo za kolesarje. Konkretno se pravčujem, torej dejansko je več uporabnikov gorski poti, torej konkretno kolesarjev kot morda tisti, ki se vozijo štiri kolesniki, zato vprašanje konkretno za kolesarje. Kje konkretno se lahko torej kolesarji vozijo, kar se tiče naših koroških gora, na kak način se je torej sprostila zakonodaja? Poglejte, kar se tiče kolesarjev, možnost je, v zakonu je podana možnost, da se kolesarji in pa ostali porabniki dogovorijo in morajo imeti dovolenje za, za to vožnjo, se pravi, niso to poti namenjene samo pohodnikom, pač pa so lahko tudi kolesarjem v skladu z dogovorom in pa z vsemi, vsemi dovoljenji. Res pa je, da pravzaprav v lokalni skupnosti bi morali težiti k temu, da dobimo kolesarske poligone, da dobimo poligone za spust, se pravi downhill, kot imenujejo sami kolesarji in na tem se bo tudi delalo še naprej. Še zadnje vprašanje, torej pri lokalnih volitvah, ne vem konkretno katera lista, je recimo bila ena od teh volilnih kampanj tudi tema, da lahko bodo recimo omogočili kolesarski turizem na Koroškem. Ne nazadnje lahko smo poslušali tudi recimo ideje, kot so, zakaj ne obstaja Tour de Slovenija oziroma Tour de Koroška, konkretno za kolesarje. Zdaj slišim, da se morajo torej kolesari konkretno sami dogovoriti z na pamet rečem nekim kmetom oziroma lastnikom gozda. Ne razumem najbolje. Kolesarji imajo možnost, da to legalno počnejo. Seveda v skladu z dovoljenji, v skladu z dovoljenjem lastnikov in pa ostalih inštitucij, ki se s tistim prostorom ukvarjajo. Se pravi za vožnjo v gozdovih, najprej z lastnikom in nato tudi v soglasju z zavodom za gozdove. In ki pa recimo vi kot turistično društvo opažate največ problemov, torej verjetno ste imeli neko pobudo, da ste šli organizirati to vrstno okroglo mizo? Ja, poglejte, tudi pri Pohorje kot tako je zanimiva kolesarska destinacija. Veliko se govori in veliko se dela na tem, da bi bila neka kolesarska pot omogočena čez celo Pohorje. Ja, da ne prihaja do konflikta interesov, da ne prihaja do prekomernih poškodb terena. Ja, mislim, da bi se dalo. Zdaj pa se selimo v mestno občino Slovenj Gradec, kjer je včeraj potekala druga seja občinskega sveta in sicer s poudarkom na rebalansu proračuna. In sicer značilnosti drugega rebalansa se gibljajo predvsem v smeri bistvenega zmanjšanja tako prihodkov kot odhodkov. Prihodki se zmanjšujejo za 2 milijona 606 tisoč evrov oziroma za 13% primerjavi z 13,8% primerjavi s prvim rebalansom. Za enak znesek se zmanjšujejo tudi odhodki, s tem, da je tam okroglih, da tam to predstavlja okroglih 13% zmanjšanja. Čisto konkretno, torej občanom, občankam, občanom se bo to konkretno zmanjšanje poznalo kje? Poznalo se jo predvsem na ta način, da ne bomo uspeli izvesti investicije v obnovo vodooskrbnega sistema.
torej obnova vodovoda v Mislinski dolini. To je bil skupni projekt občine Misline in mestne občine Slovenj Gradec. Prav tako se bo to poznalo na ta način, da se ne bojo uspele izvesti sanacije vrtcev in sicer Legno in v Podgorju. Na S8, torej v Slovenj Gradcu, smo to sanacijo kljub vsemu izvedli. Nekoliko manj pa se bo poznalo občanom, zato pa nam toliko bolj, ker smo želeli tudi obnoviti rotnoturn, konkretno stavbno pohištvo. Vendar za vse te tri namene smo prijavili na 8. javni razpis, kjer pa smo bili neuspešni. Bili smo neuspešni zaradi formalne nepopolnosti vloge in spor o tem teče pred upravnim sodiščem. Konkretno, na kak način, torej poleg vseh možnih razpisov, na kateri, kot ste slišali v tem trenutku, torej niste bili uspešni, na kak možen način je torej pridobiti, recimo, manko, ki se je pojavil? Ja, to res ni enostavno. V prihodnosti bo še teže. Namreč dejstvo je, da sofinanciran države bo če dalje manj. V letu 2014, torej s tem rebalansom, se nam je, van smo vključili še eno nesrečno okoliščino, ki jo velja omeniti, gre za sofinanciranje države v skladu s 23. členom zakona o financiranju občin. Po tem členu, po tem zakonu, država sofinancira nek določen odstotek investicij v občini. No in ta odstotek se najprej zmanjšal z 4% na 2%. Potem je zakon o izvrševanju proračuna Republike Slovenije določil, da občina prejme 100% znesek, ki ji pripada, samo v primeru, če prijavi tako imenovani evropski projekt, sicer dobi samo polovico letos, polovico drugo leto, no potem na koncu je pa prišel sklep države in že z predlogom pogodbe, da ne dobimo letos nič, ampak da se v znesek prestavi v leto 2015. Gre za 200 000 evrov. To mora malo komplicirano zadevo, sem predstavil za to, da si lahko nekako predstavljamo, v kakšnih okoliščinah delujejo občine v Sloveniji. Ne, da poslušujem, ampak vendarle, recimo, to je dejansko tematika vsakodnevnih dnevnikov, če temu tako želiva reci, da dejansko občine težko preživijo. Ampak vendarle, ne obstaja neka alternativa, morda ste razmišljali v tej smeri, na kak način se bi lahko torej občina dodatno samo financirala na nek način? No, seveda so občine tu zelo omejene. Ne. Imajo neke možnosti za to, da dvignejo občinske davke, če rečem poenostavljeno, ampak seveda to ni nikomor v interesu. Možnost pridobivanja prihodkov bo v naslednjem obdobju osredotočena na razpise sofinanciranja predvsem strani Evrope. To bo pravzaprav edina možnost, da bo občina dobila neka dodatna sredstva, ker vemo, da sicer se varčuje na vse konci in kraji, država varčuje na področju sofinanciranja, konc konca pa varčujemo tudi mi. A ne? In določeni varčevalni ukrepi, ki jih sprejme država ali ki jih sprejmemo mi, sami pomeni zmanjšanje odhodkov. Kar pomeni, da se to varčevanje potem izkaže kot vir za izvedbo nekaterih investicij. Hkrati se je proračun zmanjšal tudi zaradi neuspešnih prijav na razpise, o tej temi pa županom. Torej, da nadaljujem že začeto temo z gospodom Zakmajstrom, ven po domače rečeno štrli torej te neuspešni razpisi. Konkretno, za katere razpise gre, zakaj so bili nenazadnje neuspešni? Znano je, da smo prijavili na 8. javni razpis 3 projekte za mestno občino Slovenj Gradec, enega pa skupaj z razvojno agencijo. Prijavili smo torej projekt obnove vodovodnega sistema v mestni občini, ki je zajel kar dokajšen del vodovodnega omrežja v skupnem znesku čez 1,5 milijona evrov, od tega bi bilo neporadnih sredstev 85%.
Potem smo prijavili obnovo vzgojno-varstvenih zavodov, Legen enota, enota Majstrova in enota Pameče. Pri tem bi šlo za energetsko sanacijo in obnovo kompletne ureditve vrtca, na Majstrovi je šlo za ureditev mansarde. In tretjič smo prijavili skupaj z občino Muta obnovo dvorca Rotenturn in ustrezno na Muti obnovo mestne hiše. Žal, projekti, ki smo jih vlagali sami, kot vemo, je bilo treba vlagati te vloge na Petrolovem servisu, ki je bil edini odprt preko noči. In pravila so bile takšna, da velja vrstni red oddanih vlog do porabe sredstev. So naši delavci iz urada za pripravo projektov vse te vloge v paketih poskušali oddati čim hitrejšem času po uri nič. Šlo je za, mislim, da 5. juni, torej iz nedelje na ponedeljek. Pri tem so bili zelo uspešni, vendar pa so pri pripravi dokumentacije naredili napako, da potem vloga formalno ni bila popolna. To pomeni, da ni bila oddana tako, kot je pač razpisna dokumentacija velevala. Spregledali so eno določilo te razpisne dokumentacije, da mora biti vloga v elektronski obliki oddana na USB ključko, ne pa tako, kot je bilo vse doslej na CD-ROM-u. Ne želim biti malenkostno, no, dejansko se sliši smešno, če nadaljujem vaše besede. Ne nazadnje, občina ni neko ljubiteljsko društvo, če temu tako želiva reci. Zato konkretno, bo kdo odgovarjal za to? Torej, občina dejansko je oškodovana. Občina je zelo oškodovana. In občani, kot sem že večkrat omenil, menim, da gre za hudo malomarnost pri delu, zato sem tudi izrekel ustrezne disciplinske ukrepe. Komu to konkretno in kakšni ukrepi? Največjo odgovornost nosi vodja urada za pripravo projektov in to je gospa Lidija Požgan, ki je bil izrečen ukrep in sicer odpoved delovnega razmerja v pogojnem roku enega leta. Torej, opozorilo v tem postopku pomeni, da se pri prvi naslednji napaki, ki je lahko kakršnikoli narave, izreče tudi odpoved delovnega razmerja iz krivnega razloga. Za ostale, ki so bili soudeleženi pri pripravljanju vlog, niso bili izrečeni disciplinski ukrepi, ker menim, da je v prvi vrsti odgovoren za to vodja, da gre potem odgovornost po teži navzdol in ta odgovornost seveda ne bo nič manjša tudi, če mu kasneje v upravnem sporu, ki smo ga zdaj pričeli, dobili ta sredstva. Zato obstaja določena verjetnost, ne največja, ker vemo, da država se bo krčevito branila, da nam ta sredstva ponovno dodeli, ker jih pač nima, ampak vse bomo naredili, da po pravni poti poskušamo priti do teh sredstev. Menimo namreč vseeno, kljub temu, da smatram, da je šlo za veliko malomarnost pri delu, da je to le formalna napaka pri oddaji vloge, da to ni vsebinska napaka in da zaradi tega ne bi smeli biti izločeni pri delitvi teh evropskih sredstev, za nas zelo pomembnih. No, seveda sem želela pred mikrofon povabiti tudi gospo Lidijo Požgan, da po domače rečeno predstavi tudi svojo plat medalje, vendar je včeraj po seji telefon žal zvonil v prazno. No, hkrati so na seji imenovali in seveda tudi izglasovali nove predsednike v naslednje odbore in komisije. Ti so zdaj postali, torej predsednik statutarne pravne komisije je postal Ksandi Javornik SMC, predsednica odbora za negospodarstvo in javne službe družbenih dejavnosti je postala Lidija Konečnik-Pravljak, Slovengraška list. Predsednik odbora za gospodarstvo, varstvo okolja in gospodarske javne službe Peter Slemenik SD, predsednik odbora za razvoj podeželja, kmetijstvo in gozdarstvo Ivan Gam, Slovengraška lista. Za predsednika odbora za urejanje in gospodarjanje s prostorom je bil izglasovan Peter Cesar SLS. Predsednica odbora za razvoj turizma, gostinstvo in trgovino je postala Danica Repas iz Desusa. Predsednica odbora za mladinska vprašanja je postala najmlajša svetnica v mestni občini Slovengradec Zala Kotin SMC. Predsednica komisije za podelitev občinski priznanj Martina Šisernik SD za predsednika nadzornega odbora pa je bil torej na včerajšnji seji izglasovan Matej Blažun. No, vse te predsednike
vseh teh odborov in komisij, kot seveda tudi vse člane, katerih v tem trenutku nisem naštevala, jih boste pa bržko ne našli tudi na spletni strani mestne občine Slovengradec, pa je podala komisija za mandatna vprašanja, volitve in imenovanja. Torej, kot smo lahko slišali na seji, se je KVIAS oziroma torej Komisija za mandatno vprašanje kar dvakrat sestala v tem mesecu. Konkretno predlagali ste prenekaterega predsednika, člana, seveda ne nazadnje za različne odbore. Na osnovi česa torej zbirate te predsednike oziroma kdo je tisti, ki ima več možnosti postati predsednik kot nekdo drugi član in nenazadnje zanima me tudi na kakšen, po kakšnem principu oziroma ključu sprejemate med sebe recimo zainteresirano javnost? Ja, pred prvim sestankom smo dali poziv vsem političnim strankam, da imenuje svoje kandidate, tudi ne člane. Potem pa obstaja določena pravila o sestavi, to pomeni, mislim, da vse 60% mora biti članov ali član mestnega sveta v vsakem odboru in tudi predsednik oziroma predsednica odbora bi naj bil svetnik in svetnica oziroma svetnica. V mestnem jedru Slovegradca se je tudi na letošnji 17. november odvijal Elizabetin sejem, čigar tradicija izhaja že iz srednjega veka. Torej, ravno Elizabeten sejem je eden od sejmov z najdaljšo tradicijo, vse kar se Koroške tiče. Tako je, pa po mojem tudi širše, saj so se v bistvu sejmi v času Elizabetinega praznika prirejali že v srednjem veku, vsaj od takrat, ko je Slovengradec v 13. stoletju dobil mestne pravice. Zdaj, ta sejem je tudi eden najbolj množičnih na Koroškem. Letos lahko rečemo, da je v Slovengradcu največji sejem po udeležbi prodajalcev, saj smo našteli kar okrog 170 prodajalcev, ki so prišli k nam prodajati svoje izdelke iz cele Slovenije in tudi iz avstrijske Koroške. Tako da, če pravilno sledim recimo temu sejmu oziroma vašim številkam, se vsaka iz leta v leto torej prijavlja oziroma ponuja svoje izdelke vedno več ljudi. Število prodajalcev raste, kar je zanimivo, saj nekako ugotavljajo tudi prodajalci, da kupna moč obiskovalcev sejma pravzaprav pada, ampak očitno je to, da mnogo ljudi, ki mogoče nimajo neke redne službe, si poskuša svoj prihodek ustvariti tudi s prodajo raznih izdelkov na sejmih. Veseli pa smo, da je na teh sejmih tudi vedno več domačih izdelkov, torej kmetij iz Koroške predvsem in tiste tudi posebej vabimo in ponujamo tudi bolj ugodne pogoje za prodajo svojih izdelkov na sejmu. Kaj konkretno se recimo na tovrstnih sejmih torej prodaja? Zdaj največ seveda ti izdelki tudi za široko potrošnjo, od suhorobarskih izdelkov, potem suhosadje je tudi kar zelo iskan artikel tu pri nas na sejmih, seveda tudi tekstilni izdelki, pa tudi seveda razne kulinarične dobrote, predvsem naših kmetij. V zadnjih letih je zelo porasla prodaja raznih olj, predvsem konopljino olje in druge vrste olja in pa tudi bučno olje in pa tudi recimo suhomesnati izdelki se zelo dobro tu na sejmih prodajajo. Kako pa je recimo, kar se cenovne politike tiče, koliko se plača, recimo, če želiš imeti čisto po domače rečeno štand na Elizabetinem sejmu? Zdaj, mi imamo izdelan cenik in sicer imamo ločene prodajalce, ki izdelujejo rokodelske izdelke in pa kmetije, ki imajo lastne pridelke in izdelke, ti plačajo zelo nizko ceno, tam okrog 10 evrov na meter, seveda pa prodajalci, ki imajo izdelke za široko potrošnjo, ki tudi mogoče uvažajo iz drugih držav, pa plačajo seveda več. Za nekatere prodajalce imamo tudi brezplačen prostor, tu pa predvsem za tiste, ki prihajajo z območja Slovengradca. Denar, ki ga zberete torej na takšen način, kot prodajo torej na meter, se potem nameni zakaj? Denar se nameni predvsem za razne neprofitne prireditve, ki se odvijajo v mestnem jedru, ki ne ustvarjajo dohodkov in je potrebno pri njih recimo sofinanciranje, nekaj pa tudi za samo promocijo turistične ponudbe predvsem mestnega jedra. Thank you.
Hvala za vašo pozornost, seveda naslednje čez natanko teden dni, no v tem trenutku pa le še srečno.